N1 podcast Suzano Lovec. Lep pozdrav, dragi gledalci, dragi gledalke, poslušalci in poslušalke. To je N1 podcast. Ali v vaši zvezi škripa imate težave v odnosu, imate v zakonu ali pa v zvezi, ki se je pravkar začela, že težave? Tako vas včasih vprašajo v revijah, ampak danes odgovarjajo na ta vprašanja in dajajo na svete dve strokovnjakinji, torej pravilni odgovori, pravi in neenostavni odgovori, takšni kot jih je treba, slišali jih boste od strokovnjakin. Dr. Andreja Pšenični, doktorica psiholoških znanosti in psihoterapevtka, in pa Julija Kržišnik, zdravnica, specialistka psihiatrije s podiplomskim študijem družinske in sistemske psihoterapije. Dobar dan, dobrodošli obe, hvala, da ste prišli v naš studio. Pozdravljeni. Pozdravljeni, hvala za vabilo. Torej, tako kot sem že omenila, to so vprašanja, ki so zastavljena, zastavljamo si jih vsak dan, vsi, ki smo v partnerskih odnosih, ki smo bili v partnerskih odnosih, ljudje na začetku zvez, ljudje po dolgoletnih zvezah. To so neka vprašanja, s katerimi se vsi ukvarjamo. Odgovore na nje pa pogosto dajejo marsikakšen medij, zelo banalne. Zato bi radi danes govorili z ljudmi, ki se s tem profesionalno ukvarjajo in na strokoven način ukvarjajo. Torej, začnimo z lepšim delom. Kaj je pomembno, da partnerski odnos dobro funkcionira? Pa bomo potem luščili dalje. No, na to je seveda veliko odgovor, ampak jaz imam ponovadi enega zelo preprostega. Dober partnerski odnos je tisti, v katerem sta zadovoljna oba. Ne more biti samo en, kakorkoli že obrnemo. Ampak še nekaj, jaz zelo rada rečem, da je dober partnerski odnos, pravzaprav, da je partnerstvo pomembno, da je v troje. Jaz pa ti pa mi dva. To pomeni, da mora biti prostor za našo individualnost, za našo različnost in da seveda mora biti tudi prostor za skupni del. Koliko tega pa je, koliko je skupnega, pa koliko je individualnega, pa seveda odvisno od partnerjev, od njunih potreb, od njunih dogovorov, nekateri rabijo malo več enega, malo več drugega, sam v vsakem primeru mora biti eno in drugo. Da ne govorimo seveda o teh starih vrednotah, ki smo jih že skoraj da pozabili, medsebojno zaupanje, spoštovanje, upoštevanje in tako razlik in tako naprej. Kaj so stvari, ki jih najpogosteje slišite kot probleme, ko pridejo pari k vam, ko svetujete parom? Ja, to so različne težave, ne? Ampak partnerji pridejo takrat, ko jim v odnosu ni dobro. Takrat, ko ne morejo v svojem partnerstvu, torej v tej pomembni čustveni zvezi, zadovoljiti te svoje primarne potrebe po povezanosti, po tem, da so videni, da so slišani, da so upoštevani, da imajo tam nekje neko osebo, na katero vejo, da se lahko zanesejo. Takrat, ne, ko se v odnosu do najbližjega mogoče počutijo osamljene, prihajajo pa zaradi najrazličnejših težav, ponavadi rečejo, da so to težave v komunikaciji, da so to preveč burni, preveč pogosti konflikti, tudi zaradi nezvestobe, zaradi razlik v tem, kako bi eden ali drugi želel vzgajati otroke, zaradi finančnih težav, torej zelo veliko, ne, pričakujemo danes v odnosih, ne, da bomo počeli skupaj, ne, da bomo lahko drug drugemu v oporo in tukaj imamo mogoče kdaj tudi prevelika pričakovanja. Mislim, še nekaj dopolnila. Po mojem razmišljanju, po mojih izkušnjah, da so pravzaprav tri področja v partnerstvu, v katerem bi morala partnerja vsaj približno sorazmerno investirati. Jaz jemljem partnerstvo kot skupno investicijo. Ne? In sicer prvo področje je področje odgovornosti, ki nam daje potem občutek varnosti. Se pravi, koliko mi investiramo našega časa, financ, pozornosti oziroma odgovornosti in prevzemanja skrbi, ne, za skupne stvari. Pravi, na ta način si zgradimo občutek varnosti. Drugi je seveda
občutek ljubljenosti, ne? Ljubezen, to se pravi, koliko mi vlagamo čustveno, koliko je bližine, intimnosti, seveda tudi erotike in spolnosti in koliko je tudi skrbi in pozornosti drug do drugega. In tretje področje je področje komunikacije, ki nam pa daje občutek povezanosti. To se pravi, to je pa to spoštovanje, razumevanje, upoštevanje razlik in seveda tudi sama komunikacija, se pravi, kako zmoremo tudi sklepati kompromise, vse pogajati in tako naprej. In če imamo ta tri področja približno urejena, potem načeloma partneri zmorejo se dobro počutiti. Ne? Seveda je. So pa seveda določene stvari v partnerstvu, ki so absolutno ne, ne? Kot je, so zlorabe, kot so nasilje. Nasilje. Ampak to so izključili. Ampak te pa, ki mi, po mojem mnenju, menim, da bi moralo biti vsaj približno skupaj zapolnjeno, so pa ta tri velika področja. Ne? Ja, tako je, danes torej ne govorimo o nasilnih odnosih, a ne, tam, kjer se stvari mogoče ne da več rešiti, oziroma kar je absolutno nesprejemljivo. O tem smo napisali veliko člankov, vabim bralce, poslušalce, poslušalke, da jih preberejo, kako se obraniti, na koga se obrniti, če gre za, za nasilje, ne, društvo za nenasilno komunikacijo, SOS, telefon, centri socialno delo, policija in tako naprej, ampak govorimo pa, ko v odnosu nekaj škripa, pa to ni nasilje, takšno ali drugačno. Kako, gospa Kržišnik, kako vedeti, kako se čuti dober odnos? Kako v bistvu sploh vemo, rekli ste, marsikdaj preveč pričakujemo od zveze, ne? Kako pa vemo, da smo v bistvu v dobri zvezi in kako, kako se za to začuti? Torej, jaz izhajam iz tega, da je ključen in najpomembnejši občutek varnosti v odnosu. Ne zdaj samo tiste varnosti, da me nekdo ne bo ta hip napadel fizično, ne? Ampak da je to nekaj, kar mi dva narediva skupaj, neko okolje, kjer lahko brez večjega strahu izražava svoje potrebe. Ne, kjer sva lahko ranljiva, kjer se želiva podpreti in kjer lahko za to potrebo, za to podporo tudi prosiva, brez da naj bi bilo strah ali zapustitve ali nekega ponižanja. In ta občutek varnosti je nek predpogoj, da se potem utrdi neko zaupanje, ki je tudi seveda izjemno pomembno. In ja, skušamo, ne, krepiti v teh naših terapevtskih pogovorih zaupanje in tudi pogum. Ne, pravijo, da je to dvoje še posebej pomembno za ljubezen, ne, da si upamo tudi tvegati, čeprav smo že kdaj bili ranjeni, ne, da bomo v ljubezni morda lahko tudi ponovno ranjeni, ampak da je prav ljubezen tista, ki bo morda te naše rane lahko tudi zacelila. Ali veliko teh napačnih pričakovanj pa tudi sporov izhaja iz tega mita o romantični ljubezni, v katero sicer vsi verjamemo in je treba verjeti tudi v romantično ljubezen, a vendar se včasih tako glorificira, da zasenči vse drugo. Marsikaj ljudje dojemajo kot ljubezen, pa ni. Izbruhe ljubosumja, ne? Tudi delno nasilje včasih, kdo misli, da gre za ljubezen. To, da je, rečejo, strast je v naši zvezi, zaradi tega, ker se non-stop kregava, a ne? Pa to verjetno ni ljubezen. Ne? Je veliko torej tudi teh napačnih interpretacij, kaj ljubezen je. Ja, jaz spet vidim na svoj način. Namreč, mi prinesemo v partnerstvo svoje pričakovanja. Zdaj pa ali so ta naša pričakovanja iz otroškega dela, iz našega nezrelega, se pravi tista prikrajšanja, ki jih smo bili deležni skozi naše otroštvo in jih potem pričakujemo, da bo partner, ne, seveda kot dober starš nam ta pričakovanja izpolnil. Ne. Ali prinesemo pa mi v partnerstvo ena relativno zrela, realna pričakovanja. Ne. Zdaj, če gre za
otroška pričakovanja, ta seveda ne denejo dobro v skupnosti. Torej, spet je odvisno. Za nekaj časa, ne, je to celo zanimivo. Namreč ljudje delajo eno ogromno napako, pa me bodo, mar se do zdaj začudeno pogledajo. Pogledajo, iščejo kompatibilnega partnerja. To je največja neumnost, ki lahko naredimo. Pa bom povedala, zakaj. Mi iščemo nekoga, ki nam je podoben. Kar pomeni, da so tudi ranljivosti podobne, da so tudi šibke strani podobne, kar pomeni, da se pravzaprav druga drugo podpirajo. In potem najprej naredita ta dva mehurček, v katerem je svet čudovit, ko so zaljubljeni, ona dva imata svoj svet, ne, v katerem seveda tudi zadovoljuje do neke mere te svoje potrebe, ne, od iz otroštva, ampak potem pa se seveda pride od odzone realnost in se par sooča s takimi drugačnimi izzivi in potem na nekem področju imata mogoče oba dva dobre kapacitete, na drugem področju pa oba dva šibke. Recimo, če nekdo zelo potrebuje pomirjanje in drugi tudi, kdo bo potem tisti, ki bo oba pomiril in tako naprej. Zato jaz pravim, da je za dober partnerski odnos potrebno poiskati komplementarnega partnerja. To se pravi tistega, ki je zrelejši morda tam, ker smo mi malo bolj otroški in obratno, ne, zato da lahko drug drugemu pomagamo in podpremo na tistih pač naših malo manj ugodnih področjih, ne, in da obenem tudi drugemu mogoče malo več realnosti prinašava noter. Ne. Se pravi, da poleg podobnosti so zelo pomembne tudi razlike. Teh pa se marsikdo boji, namesto, da bi bile pravzaprav dobrodošle. V tem smislu, ne, se mi zdi, da je to zelo pomembno. Katere napake mogoče vi najbolj opažate v partnerskih odnosih, da ne rečem ljubezni? Napake. Kaj ljudje napačno delajo, napačno razumejo, iz kje izhaja potem nezadovoljstvo? Veliko krat pride do konfliktov, do nerazumevanja, ker se pravzaprav ne znamo najbolje odzivati. Ne? Torej, prej sem rekla, da v partnerstvih zadovoljujemo te naše osnovne potrebe po povezanosti, ne, te potrebe vidimo tako pomembne za človeški obstoj, za zadovoljstvo, kot so zrak in voda. Ne, in ko imamo občutek, da recimo tega nismo prav deležni v dovolj dobri obliki, bomo ljudje ponavadi, ne, šli v dve strategiji reševanja. Ne. Ali se bomo pritoževali, bomo partnerja kritizirali, ali pa se bomo užaljeni od te kritike in žalitev umaknili, kar pomeni, da bomo lahko ta svoj čustveni del, to svojo čustveno odprtost nekako zaprli, ne? Se bomo čustveno ugasnili, postali bomo čustveno neodzivni na partnerja, ne? In bolj, ko bo en partner, ne, v poziciji tistega, ki kritizira, ki napada, ki išče ta stik, ta povezanost na tak ne pravi način, bolj se bo verjetno tisti drugi umikal in bolj, ko se bo umikal in izogibal morda tudi svoji odgovornosti, bolj bo tisti prvi napadal in bodo rane, ne, samo še globlje in večje in nekako ne bomo prišli skupaj. In ja, v terapiji skušamo ustvariti neko okolje, kjer bi se ljudje bolje slišali, kjer bi v nekem varnem okolju lahko bolj pogumno izražali svoje potrebe, se naučili, da smo si v teh potrebah ljudje pravzaprav bazično zelo podobni in seveda bi se naučili, da bi se naučili tudi na te potrebe drugega nekako bolje odgovarjati. Kako pa naj ljudje vejo, da so v napačnem odnosu? Prej sem rekla, kako se čuti pravi odnos, ne? Pa ste pojasnili.
Kaj so pa tisti znaki, ko nam kaže, da je nekaj narobe, da se je treba pogovoriti, kje se je treba pogovoriti, na kakšen način se je treba pogovoriti, kdo ne ta pogovor načne, tudi še pred terapevti mogoče. Kaj so tisti prvi znaki, da nekaj ni okej? No, razen seveda vseh teh zunanjih pokazateljev, konfliktov, umika in tako naprej. Ne? Ampak še pred tem je pravzaprav prvi znak to, če so naše temeljne potrebe, ki jih prinašamo v partnerstvu, zelo, zelo na, bom rekla, različnih, morda celo diametralno nasprotnih poljih. Ne? Recimo nekdo, ki rabi izrazito veliko bližine, se bo po možnosti navezal na nekoga, ki pa rabi zelo veliko svojega prostora. Pa smo spet pri tistem jaz, pa ti, pa mi dva. Ne? No in če seveda ta, ki rabi bližino, ne, mogoče celo več kot še iz otroškega dela, več kot bi bilo, bo potem poskušal se okleniti, bo poskušal temu drugemu partnerju samo zahtevati, tudi včasih izsiliti, včasih na razno razne aktivne, pasivno, agresivne načine. Ne. In ta pa bo, se bo še bolj umikal. Se bo še, voda, še bolj umikal, ker ga to neskončno spravlja v veliko stisko. Ne. Zdaj, če so te ljudje poskušajo potem drugega spremeniti, da nam bo končno dal tisto, za kar smo bili po možnosti prikrajšani. Ne. Ampak včasih je pa treba videti, da so to tisto, to, čemu rečemo, nepremostljive razlike. Ne? Jaz uporabljam rada en stavek, ki sem ga pred mnogimi leti prebrala, da se ima ta riba pa ptič lahko še tako zelo rada, ampak kje bosta pa živela. Ne? Mi moramo imeti vsaj nekaj skupnega prostora, v katerem lahko približno oba dva se počutita spet zadovoljno. Ne? Pa, ker če tega premalo, ne, potem partnerstvo najbrž nima smisla reševati, ker zrelost, ne, oziroma delo na sebi se začne takrat, kadar nehamo pričakovati, da se bo drugi spremenil. Kako je s temi spremembami drugega? Do kje so možne in od kje ne? Ja, verjetno. Verjetno je najbolje začeti pri sebi. Tako da najprej pogledamo dovolj globoko vase, da vidimo, no, kaj so te naše potrebe, do katere mere jih lahko zadovoljimo sami, ne, in kje želimo. To je ključno, do katere jih mi lahko sami zadovoljimo. Tako, ne. Tako. Ne, da pričakujemo, da bodo drugi zlate ribice. Tako, in da bodo vohali, ne, kaj mi pravzaprav hočemo in želimo. In potem, to, kar sem že rekla, ne, da skušamo tvegati, da drugemu pokažemo, ne, tebe sem si izbral, tebe. Zate si želim, da si tukaj ob meni. Ne? Ne, ni samo pomembno, da ti zdaj nekaj zame narediš, ampak da jaz lahko, ne, čutim, da si ti tisti, ki si si izbral mene in sem jaz tista, ki sem si izbrala tebe in da je to nekaj, kar počnemo vzajemno in zato, da ne samo zato, da nam je to nujno lažje, ampak da nam je ob tem tudi prijetno in zadovoljstvo in da se tukaj lahko razvije tudi potem nek prostor za igrivost, recimo. Ampak jaz sem tu dodala še eno zelo izzivalno misel. Ljudje iščejo nekoga, ki jih bo imel rad. Namesto, da bi iskali nekoga, ki ga bodo oni imeli radi. In šele iz tistih, se pravi, če, to je pa seveda ta moj izziv, ne, če nimamo sebe radi, bomo vedno iskali nekoga, ki bo namesto nas imel nas rad. In do pomožnosti take, kot smo. No, potem pa za začetek, na prve zmenke, tako pošljemo svojega PR-a namesto nas, ne, se pravi smo, ne, in potem poskušamo biti idealni, ne zato, da bi ja pritegnili tega partnerja. Ta partner, tako ali partnerka, tako ali tako že pravzaprav vidi svojo predstavo, ne, v tem, v fazi zagledanosti, zaljubljenosti, mi ne vidimo realnega človeka, ampak svoje predstave o tem. In potem seveda se zagledamo v tisto fantazijsko predstavo. No, ampak potem je pa seveda treba prije do realnosti.
In če mi seveda iščemo od te fantazijske predstave, da nas bo imela brezpogojno in neskončno rada, brezpogojno, to pomeni, da pričakujemo, da bo tudi vsako našo, oprostite izrazu, neumnost ali pa, mislim, zadeva, ki ni socialno najbolj sprejemljiva, nekdo pogoltno seveda. Brezpogojne partnerske ljubezni ni. Je starševska ljubezen brezpogojna, ampak naši partneri niso naši starši. In kar pomeni, da moramo tudi mi sebe, bom rekla, korigirati oziroma kontrolirati svoje lastno vedenje do te mere, da je socialno sprejemljivo. Ne pa, da mi pričakujemo, da bo partner a priori nam čisto vse pogoltno. In mi iščemo to brezpogojno ljubezen, namesto, da bi pravzaprav mi pogledali partnerja in bi rekli, aha, tega človeka, ta človek po meni vzbuja te neskončno lepe občutke. Nas je pravzaprav strah se zaljubiti, imeti rad, ker kaj pa, če nas oni drugi ne bo imel. Ja, Bog pomaga, tudi to se zgodi. Ampak, če mi izhajamo iz tega, koga imamo mi lahko radi, potem to pomeni, da ga ne bomo poskušali spreminjati. Ker sicer bomo pa izbrali nekoga, ki bo nas imel rad, ampak bo moral biti še tak pa drugačen. In potem pridemo v ta začarani krog očitkov. Pa še v fazi, ko iz zaljubljenosti prehajamo v ljubezen, smo vse bolj realni. Rečemo, na začetku si bil bil ali pa bila drugačna, prosim, pa sem mi malo drugačno videli, in tu potem nastane tista celkupenih razočaran in pričakovan, o kateri pa čas govoriva. Kako pa partnerski odnos spremeni prihod otroka ali pa otrok? Zdaj, verjetno ne pri vseh parih enako, ampak je pogosto to tudi nek razlog ali pa trigger, zaradi katerega se stvari spremenijo? Je? Ja. Prihod otroka je za nas, za naše sesavske možgane, zelo pomemben dogodek. Takrat vemo, da pride do ene pomembne nevronske reorganizacije. Torej, vemo, da so možgani nevroplastični v tem obdobju, podobno kot takrat, ko se zaljubimo, pa pride do enega tazga ponovnega izbruha te nevroplastičnosti. Torej, vemo, da se naenkrat ali pa v nekem kratkem obdobju zgodi veliko novega, veliko novih izkušenj, novih misli, novih čustev, novih spoznanj. In to ima lahko različne vplive na odnos med dvema. Poznamo seveda tiste dobre, želene vplive, ko se dva ob tem novem bitju, ki potrebuje tako veliko nege, tako veliko skrbi, lahko v tej skupni ljubezni bolje povežeta, postaneta bolje povezana v tej svoji novi starševski vlogi. Dobita nek nov skupen namen, smisel. Lahko pa so te spremembe tudi manj pozitivne ali pa bolj negativne. Torej, spremenijo se nam življenja, veliko je utrujenosti, obskrbi za otroka, veliko je stresa, tako da vemo, da po rojstvu otroka je pravzaprav odnos tudi na eni veliki preizkušnji, manje časa za drug za drugega, manje časa tudi za spolnost, tako da vemo, da v teh obdobjih po rojstvu je pravzaprav veliko ločitev, veliko tudi nezvestobe in konfliktov. Spolnost, vi pravite, da je pomemben element, oziroma erotika vsakega odnosa? To je nujen in pomemben element, na katerega mnogo, mnogo premalo pozornosti polagamo. Namreč partnerja si morate biti všeč, se morate privlačiti, morate uživati drug ob drugem. In če tega dela ne graditi, ampak ne govorim samo o spolnosti, govorim o celotnem odnosu, ki ga imate pravzaprav od prvega hipa, ko odpreta oči, do svega hipa, ko zaspita, pa vsak dan posebej, ko si drug drugemu tudi sporočata to
da se imate rada, oziroma da ste si všeč kot moški in ženska. Ne? In to je recimo tudi ena od stvari, ki se s prihodom otroka začne... Odvisno. Ne, ker v prvi fazi seveda mama normalno, kar je naravno, se obrne v simbiozo z otrokom, očeta mal, oče pa če je zrel, potem čuva zunanje meje, te simbioze za to, da mama lahko seveda da svojemu tamalemu, ampak potem pa pride čas in to ne tako zelo dolgo, čez par mesecev, ko oče začne pomalem zahtevati svojo partnerko tudi malo nazaj. Ne. Zdaj pa ali mama zmore odnos v troje, se pravi, poleg simbioze z otrokom še odnos z partnerjem, ne, ali partner zmore počakati na to, ne, in tu se najbolj kaže pravzaprav na erotičnem delu odnosa, ne, ali spet postane ta partnerja, ali si spet izkazuje, ali postanete samo mama pa ata, ne, in potem živita svoje življenje od tam naprej skozi otroke, ne, namesto, da bi ona da postala nazaj tudi partnerja. Erotika je pravzaprav tisto, kar nas dela žive. Če vas prav razumem, je pomembno tudi to, da občutimo ves čas, vi ste govorili o občutku varnosti, gre tudi za to prijaznost, ne, da si nekomu pokažeš, da ga imaš rad in da mu to izkazuješ. Da si ljubljen, tako. Da si privlačen, da si damo drugemu občutek, da smo privlačni. Pa še četrto, mi sva govorili o treh stvarih, o varnosti, ne, potem o povezanosti, ne, in pa o ljubezni, občutku, da smo ljubljeni. Jaz bi dodala pa še četrto stvar, malce izziva. Ne. Moramo drugemu predstavljati tudi malce stimulacije. Ne mislim v smislu konfliktnosti, seveda. Ampak izziva v tem smislu, da v končni fazi se eden ne prilagaja čisto popolnoma drugemu, ne, da oba ohranita svojo osebnost in na ta način v bistvu se stimulirata, da mogoče tudi rasteta skupaj in tako naprej. Ne. In jaz erotiko pojmujem mnogo širše, ne samo kot del spolnosti, seveda. Ampak kot celoten odnos do sebe in do življenja. Ne. In ali izhaja pa seveda iz tega, koliko mi sebe sploh doživljamo kot erotično in spolno bitje. In to znamo, če to pri sebi vidimo, imamo radi, potem znamo to tudi pokazati drugi in pritegniti v ta naš svet užitka. Kakšna je pa dobra kakovostna komunikacija med partnerjema? To, da prihaja do konfliktov, da imamo različne urnike, tudi konc koncev, sodoben način življenja prinaša tu mnoge izzive, ne samo prihod otroka, tudi usklajevanje urnikov, službe, napetosti, to, da smo pod stresom v službah, vse to verjetno so tudi taki stresori za partnerski odnos, če lahko tako rečem, kot je recimo prihod otroka ali karkoli drugega. Ne. Kakšna je dobra komunikacija, da potem ne postane odnos slab, ampak da znamo jo čez te stvari, ki sem jih naštela. Torej, pomembno za komunikacijo med partnerjema je, da skozi to komunikacijo začutimo, da je drug partner za nas dostopen, da se na nas lahko čustveno odziva in da je približno tako angažiran, ne, kot smo tudi sami. Torej, naši možgani so zelo dobro opremljeni za opazovanje še tako majhnih sprememb, recimo na obrazu drugega v 100 milisekundah pravijo, ne, da prepoznamo neko majčkeno čustveno spremembo in potem nam naši zrcalni nevroni omogočijo, da to čustvo, ki ga čuti drugi, lahko začutimo znotraj sebe, nekje v svojem drobovju in se na to lahko, a ne, čustveno odzivamo. Tako da seveda poleg tistih osnovnih tehničnih zakonitosti, ne, ki veljajo za učinkovito komunikacijo, mislim, da je med partnerji pomembna predvsem ta tudi čustvena komunikacija, torej neka oglašenost tudi na neverbalna sporočila, da
znamo potem ta neverbalna sporočila, ki jih mogoče zaznamo, pa nismo čisto prepričani, a so čisto prava, da se znamo o njih potem tudi pogovoriti. Ne? Ljudje ne na zadnje imamo seveda tudi jezik, s katerim lahko veliko, veliko... Preverimo pravzaprav lastnih opažanj. Točno ne? Tako. Ne? Da povprašamo, preden sklepamo. Tako, tako. In nekako validiramo tisto, kar smo zaznali. Koncept varne in nevarne navezanosti v odnosu, doktor Pšenični, če lahko malo več o tem povežete. Vedno več ljudi, ki razvijajo ta nevarni odnos, ne kaže raziskave, to ste nekje že povedali, nevaren način povezave, navezave v odnosu. No, jaz lahko povem raziskave, ne, ki so potekale od časa, ko se je ta koncept oblikoval, to se pravi tisti 50-60 let, v Ameriki so naredili eno zelo, zelo obširno raziskavo, nekaj 100,000 ljudi, ki je kazala, da nekje tam 60, morda 70% poroča odraslosti o varni navezanosti. Ne? To je bilo v tistih davnih letih takrat, 60-ta leta nekje. No, potem so pa periodično ponavljali ne, te raziskave in vsaka naslednja je pravzaprav kazala upad deleža varno navezanih, to se pravi nekje v 80-ih letih je to prišlo tam na 50%, tam pod koncu 90 in tako naprej smo bliže skor pod 50, zdaj, te zadnje raziskave, nekaj smo tudi, mi stalno spremljamo skozi našo spletno stran, imamo gor določene vprašalnike in med drugim tudi je ta vprašalnik zraven, ne, je dejansko varno navezanih, tudi kažejo tudi vse svetovne raziskave, tam nekje sam še 40% med študenti, pa samo še 30%. Opišite, kaj pomeni nevarna navezanost oziroma kakšne oblike te navezanosti so? Varna, začnimo s tem, kaj je varna navezanost. Varna navezanost je pravzaprav tisti odnos, ki ga, oziroma tiste čustvene okolične, ki nam jih omogočajo starši, v katerih se lahko človek oblikuje v zrelo, relativno stabilno osebnost. To se pravi, da se mi lahko zanesemo, da lahko prepoznamo, da so konsistentni, da so sprejemajoči, brezpogojno sprejemajoči, a vendarle z zdravimi mejami, z zdravimi zahtevami. Ta del starši danes grozno pozabljajo, ne? Da otroci za svojo varnost potrebujejo zelo jasne in tudi zelo odločne meje. Ne? Nekje sem slišala en super, super misel, ne? Ki pravi, da starši nismo zato tukaj, da otrokom ugajamo, ampak da jih vzgajamo. Ne? No, dočim za razliko tega so nevarne navezanosti, načeloma so tri oblike, ne? To se pravi preokupirana, izogibajoča pa zavračajoča, so pa tiste, ki izhajajo iz odnosov, ki so bodi si bili preveč nadzorujoči, preveč intruzivni, preveč tudi razvajajoči, ne? Ali pa tisti, ki so na drugi strani, preveč zavračajoči, prevelika čustvena distanca, premalo kakršnega koli stika z otrokom, da ne govorimo spet o zlorabah, ne? Ki pripeljajo do tistih mogoče najbolj skrajnih zavračajočih oblik navezanosti. No, in nažalost, ne, če pogledamo, se pravzaprav strokovnjaki po celem svetu bijemo plat zvona, ne, bomo rekli, da imamo na mesto, bom rekla, varni staršev, ki znajo svoje otroke tudi postaviti na svoje mesto, da dobimo helikopterske starše, da dobimo starše, ki pravzaprav otrokom vse pred njimi zgladijo, ne, karling starši, ne, skratka starše, ki na drugi strani pa v te svoje otroke vložijo ogromno enih pričakovanj, ogromno enih ambicij, ne. In otroci niso, so zmedeni, so na eni strani razvajeni, na drugi strani so od njih preveč pričakuje, na tretji strani so pravzaprav morda celo čustveno pojedeni, požrti v svojih starši, mi temu rečemo kanibalska simbioza. In seveda dobimo ven potem otroke, ali pa mladostnike, ne, ki pridejo nekje proti odraslosti in seveda niso opremljeni ne, za to odraslosti. In vse te oblike navezanosti so pravzaprav matrica. Ki jo prenašamo v odnose, v partnerske odnose. Vse odnose seveda tudi v partnerski odnos in potem mi sami gradimo sorodne odnose, ker je to edino, kar pač poznamo in nam je to imenovano ljubezen, karkoli je že to, ne,
In obenem se iščemo, pravzaprav, kar je pa največ tragedija, iščemo partnerje, ki so zares, seveda nezavedno, podobni našim staršem. Se pravi, imajo podobne prekrajšanost, podobno pomanjkljive kapacitete in potem jo od ljudi, ki imajo enako šibke kapacitete, pričakujemo, da nam bodo pa not prinesli vse tisto, za kar smo bili prikrajšani, ne? Ali pa, kar je še huje, mi znamo tudi sami vstopati z vsem tistim rušilnim delom in tako naprej. Poleg tega, ta varna navezanost oblikuje naša osebnost in tudi odnos samim sabo. Tako da v bistvu je to in seveda tudi vse naše patologije. Ko se zgodi v odnosu, da je nekdo nevarno, ne, torej ni varno navezan na svojega partnerja, kako to izgleda? Kako drugi partner lahko to opazi, vidi? Kako to občuti? Ja, smo spet pri teh nerealnih pričakovanjih. Torej, tisto, kar nam manjka, iščemo tam, kjer tega sigurno ne bomo našli. To se pa potem izraža z različnimi, na različne načine, v različnih bolj ali manj strupenih vzorcih. Torej, če si jaz želim povezave, povezanosti, ene čustvene vezi, pa nekako ne znam je na nek ustrezen način dobiti, se lahko poslužujem nekih metod, ki seveda niso nezdrave, ne, zares za kogarkoli dobre, naprimer manipulacija, neko izsiljevanje čustveno, ne, nekoga želim pripraviti do tega, da bo naredil nekaj, česar drugače ne bi naredil, ne, ali želim vzbuditi neke občutke krivde, da bo nekdo iz teh občutkov krivde nekaj naredil, ali pa rečem, ne, če me imaš dovolj, če bi me imel dovolj rad, bi to naredil za me, ne, nekaj, kar drugi ne zmore narediti, mogoče. Torej, razne oblike čustvenega izsiljevanja, razne bolj ali manj surove, škodljive manipulacije so to, ne, kar seveda potem vodi do takih ali drugačnih konfliktov, tudi nasilja, in v takem odnosu se seveda nihče ne more počutiti dobro. Kako to prepoznamo? Pozorni moramo biti spet, ne, na svoje potrebe, ker v teh odnosih se drugi lahko potrudi, da na njih pozabimo, ne, uporablja take in drugačne metode, da bi nas zmedil, da bi nas prikrajšal za neko osnovno samozaupanje, torej ne verjamemo več, da smo še pripravi ali kakorkoli. Ne. Zdi se nam tudi mogoče kdaj, a se zdi tudi vašim klientom, recimo, da so dolžni nekomu nekaj narediti, da so dolžni iti prek sebe, da se niso dovolj žrtvovali za zvezo, da se morajo spremeniti. So to te metode? Gotovo. Ja, ampak te metode so funkcionalne pod pogojem, da na drugi strani imamo človeka, ki je negotov oziroma natakali na to. Nekaj, če nekdo relativno stabilen, bo na to lahko odgovoril z malo več zrelosti ali pa se bo celo umaknil iz takega odnosa. Ne? Če pa imamo, ker namreč največja tragedija je to, da se pravzaprav večinoma ljudje, ki so sami nevarno navezani med sabo, povezuje. Če naletijo na nekoga, ki zmore to varno navezanost, potem se lahko zgodi dvoje. Ali ta drugi v bistvu približno sprejme to in začne tudi sam zoret ob tem partnerju, kar je velika sreča. Ne? Sicer tist varnejši partner je prikrajšan za enega zrelega partnerja, ampak recimo, da če je razlika relativno manjša, se to še da dobro smeje. Ampak zelo pogosto pa pač varnejši partner nekaj časa tolerira, pa zmore, ne? Ker gre za kapacitete. Koliko kapacitet pravzaprav za odnos nekdo prinese sploh v to partnerstvo, ne? Ampak kako torej postaviti te, da tako rečem, zdrave meje? Torej, da bomo zahtevali zase varno navezano, da smo počutili samozavestni, vedeli, kdo smo, kaj želimo, kaj pustimo, če se ne pustimo, kje se bomo prilagodili in kje ne, sebe uresničili, tako kot vi večkrat poudarjate, hkrati pa ne pustili, da drugi pač gre čez neke te naše meje. Kako postaviti te zdrave meje za oba v odnosu?
Torej, kako narediti, zelo laično to govorim, ne govorim mogoče tako, kot večina tudi o tem razmišlja, kako narediti, da bo odnos zdrav, da bo ta naš odnos zdrav, ne pa nezdrav, da ne bo toksičen in da hkrati bomo znali postaviti meje. Varna navezanost pomeni tudi to, da nas ni strah nekoga izgubiti. Ker nas bo to, ker nas to ne bo razrušilo. To se pravi, tisti trenutek, ko se nekdo boji, mislim, govorim seveda pretirano boji, ker normalno, da ne želimo, ampak ko je pravzaprav dobrobit nekoga odvisna od tega, a partner ostane, tukaj ne zmore več postavljati meja. To, čim nekdo, ki je varno navezan, bo pa tvegal tudi to, da če nekdo res in sistematično prestopa meje, ne, da bo pač tako partnerstvo tudi razpadlo, da bo tisti partner morda tudi odšel. Tukaj je ključ, ta strah pred izgubo. Kako vi učite, recimo, če pride k vam nekdo, kako se postavlja meje v partnerstvu? Torej, kot sem že rekla prej, da smo pozorni na svoje potrebe in da poskušamo te potrebe zadovoljevati in da opazujemo to vedenje, ne, vedenje tega partnerja in če se neko vedenje, ki je v nasprotju, ne, s temi našimi potrebami ponavlja in je to nekaj, kar odstopa od neke splošne normalnosti, je dobro, da smo na to pozorni in da poskušamo o teh mejah jasno komunicirati. A ne, tukaj zelo hitro potem ugotovimo, kako se bo ta partner na to odzval, koliko je se sposoben na to nekako bolj ali manj zrelo odzvati, ne, če mu bomo povedali, ko ti narediš to, se jaz ne počutim dobro, me to spravi v stisko, ne, se bo nek dovolj zrel, dovolj ustrezen partner na to odzval, bo pomislil, se bo opravičil mogoče in se bo potrudil, ker nas ima rad, da tega ne bo več ponavljal. Ne. Če pa vidimo, da ta partner ni ta del je ključen, da tega ne bo več ponavljati, ker ljudje se upravičijo, pa ponovijo vam. In še tretja stvar je, da bo poskušal popraviti škodo, tak partner ali partnerka. To so ključe, kdaj lahko sploh razmišljamo o tem, da rečemo temu oprostimo. Če se poskuša popraviti škodo, opraviči, poskuša in tretja stvar, da ne ponovi več tega vedenja. Pika. Ne. Kaj pa se zgodi, če imata recimo zelo osebi, če imata osebi zelo različne cilje ali pa zelo različne predstave o tem, kako naj bi ta odnos zgledal v prihodnosti? Kaj se pa potem zgodi? Oziroma, kaj se lahko zgodi? Potem smo že nekaj rekli, ne, da če so razlike le prevelike in če jih ne moremo tolerirati, ne, če zahtevamo od drugega, da bo točno tak, kot mi mislimo, da je prav, to verjetno ne bo dobro. Ne? Dobro je, da razlike prepoznavamo in da se učimo z njimi nekako sobivati in da se zavedamo tudi tega, da nas razlike dopolnjujejo in da so dragocene lahko. V čustvenem izsiljevanju ste nekaj že rekli, torej gre za recimo vzbujanje krivde, tako imenovana tiha maša, ko se nekdo umakne, ne želi z njim govoriti z drugim partnerjem, ga na ta način kaznuje za nekaj, kar ta prvi ni na redu, pa drugi misli, da bi moral, ne, za grožnje, da bo zapustil zvezo, zapustila zvezo za ultimate, igranje žrtve in tako naprej, za dosego pač nekega cilja. Kateri so pa še drugi načini manipuliranja v zvezah? Kako se ubraniti tega, recimo, veliko se govori o tako imenovanem love bombingu, ne, torej na začetku zveze, ko si dobesedno bombardiran s tem, kako te ima nekdo rad, čustvene izlive, prehitro recimo izveš se o njem, prehitro tirja, da se vežeš, a ne, da prehitro začne graditi ta odnos, kaj vse boste skupaj in kaj morate skupaj. Kakšne so še tehnike, recimo manipulacije, ki bi jih morali, ko spoznavamo na ljudi ali pa v stari zvezi prepoznavati? Tle smo ljudje neskončno inovativni, da se razumemo. Ja, ja. Recimo ena, ti si tudi že prej opisno pravzaprav povedala eno zelo pogosto zadevo, mnogo pogostejšo, kot si mi predstavljamo, in to je ta gaslighting. Ne? Se pravi, da pravzaprav drugega delamo norega, ne? Zato ker izraža neke svoje potrebe, izraža neke svoje meje. To je recimo zelo pogosta taktika. Ne? Potem seveda
razno razni, to smo rekli, čustveni pritiski, igranje žrtev, obenem pa tudi seveda razno razne oblike nasilja. Tista tiha dominanca, ne? Ko človek, govorimo samo o voli. Ne, ko človek sicer celo morda navzven spremlja, naredi pa po svoje ali pa enostavno arogantno naredi po svoje, to so recimo pritiski. Potem to je pravzaprav rušenje naših meja. Ne? In pa še ena druga zadeva, ne, ko človek ne postavi svojih meja. Ne? Recimo, nekoga vprašaš, kaj bi pa ti želil? Meni je, kar ti povej. Ne? Potem pa recimo ti to poveš, pa reče, mene pa sploh ne upoštevati. Ja, ok. Ne, povej. Se pravi, potem način, kako te pripeljajo do tega, da te neprestano zavračajo. Ne? Načeloma ne, imaš odprto, ne, ampak ko pa ti nekaj bi, ne, kot, je pa potem, lej, to pa ne. Ok, kaj bi pa ti rad? Ja, sej je, ali pa rada, ne, sej je ok, ampak tega pa ne, ne. Se pravi, nič svojega ne izraži, ampak ko pa ti nekaj svojega izraziš, ne, recimo, to se ne tako zelo. Potem je človek se neprestano trudi, da bi ugodil. Zavohal, ne? Zavohal. Oziroma znal prebrati, ne? Ker ljudje ne izražajo svojih želja in potreb in pričakuje, da bo nekdo znal prebrati. Ne? Jaz pravim, da imamo mi pravico enkrat v življenju, seveda, da nam ljudje berejo misli in želje z očmi, dokler ne znamo pošteno govoriti. V tem naprej smo pa sami odgovorni za svoje potrebe. Gospod Kršiži, kaj pa naredi, ko se zgodi laž v odnosu? Ali pa če se te laži ponavljajo. Ne mislim tukaj samo na varanje, mislim splošno. Je to nekaj, kar postane v mnogih odnosih sprejemljivo, da se en drugemu... Je to pogost problem, s katerim prihajajo ljudje? Ja, gotovo. Bi rekla, ne samo laži, ampak tudi skrivnosti. Skrivnosti, ki so pravzaprav lahko strupene, ne? Skrivnosti, ki so tam, kjer jih ne bi bilo. Tudi laž je seveda oblika manipulacije. Ne? Če bi si upal povedati po resnici, se ti ne bi bilo treba zlagati. Tega je gotovo veliko ljudje. Mislim, da to veliko krat izhaja tudi iz tega, da so v strahu, ne? Da če bi povedali resnico, da bodo zapuščeni, pretirano kritizirani, ne? Tudi neka pretirana kritika je lahko manipulacija, ne, na vse zadnje, ampak laž je nek poskus, ne, da se ne bomo soočili z neko svojo ali pomankljivostjo ali ranljivostjo, oziroma da bi radi kljub temu, da bi želeli ohraniti nekaj, kar vemo, da drugemu ne bo všeč, ne, da se tega poslužimo, da ga ne bi izgubili ali pa da ne bi izgubili nekih drugih prednosti, ki jih v tem odnosu uživamo. Vseeno tole nekaj dodala. Ne? Zdaj se sliši tako, kot da pravzaprav terapevti smatramo, da je edino absolutna odkritost, se pravi, brezmejno deljenje, ne, samo spremljivo, seveda ne. Ja. Mi imamo tudi stvari, ki so samo naše. Ok, kje pa je meja? Meja je tam, kjer postane stvar skupna. Ne, tam, kjer je pa nekaj mojega, recimo svoje preteklosti. Kdo pa pravi, da moramo čisto vse iz svoje preteklosti spati? So nekatere stvari, ki so samo naše. Potem recimo terapevti, za razliko od vas, ne, ki delate s parom, mi pač analitični, razvojni, analitični terapevti, se dogovorimo z klientom, klientko, da to, kar se pogovarjamo na seansi, se ne deli z nikomer, tudi s partnerji. Imamo za to svoje razloge in tako naprej. Kar pomeni, da že usmerjamo v to, da imamo, kaj pomeni, da imamo mi to svoje meje, da vemo, kaj bomo ohranili zase in kaj bomo delili z drugimi. So stvari, ki so lahko tudi samo naše. Kaj pa je tisto, kar mora biti odkrito v odnosu? Kot sem rekla, tisto, kar lahko vpliva na sam odnos. Od sam odnos. Ampak tudi pri, ne, tu spet malce provokativna, ne, se srečujem tudi z ljudmi, ne, ki so naredili recimo napako, so recimo prevarali partnerja. Se je zgodilo enkrat in tako naprej, ni se ponavljalo. Ne. In potem se začne tisto, a bi povedal ali povedala ali ne. Odvisno od tega, kaj je motiv, ali je motiv to, da sebe razbremeniš,
Ali je motiv, da v bistvu na ta način poveš, da mogoče bi pa želel partnerstvo kaj drugače. Ker če gre samo za to, da svojo slabo vest razbremeniš in s tem, je pa mogoče včasih tudi ok, da kakšno stvar zmoremo sami nositi, pa mi sami upravimo s tem, zakaj smo. Ne? Ampak to je verjetno pod pogojem, da si želiš to partnerstvo nadaljevati, da se spremeniš in da tega ne narediš več. Ne? Seveda, jaz govorim o tem, ni čist vedno strezen, ker gre za to, kaj je motiv v ozadju. Ne? Ali bomo mi samo preložili breme na rame drugega in mi smo zdaj krasni, ne? In potem po možnosti recimo za 10 let naprej, nazaj nekaj zinemo, ker ej, če si ravnala drugače, ne, je mogoče kakšna stvar tudi lahko samo naša. Vem, da se sliši to malo heretično, ampak tukaj gre za eno zdravo pamet. Ne. Ali bomo več škode ali več koristne. Če pa je to, ker jaz vedno pravim, recimo, da je varanje simbolno zapuščanje. Če si mi ne upamo oditi iz zveze, v kateri nam ni ok, bomo pač na ta način malce, ampak ne, ker nas je preveč strah izgubiti in tako naprej. In je treba te stvari zelo razčistiti. Ne? Ali pa so kakšne druge laži, smo kaj drugega naredili, pa ponavadi gre seveda za strah pred reakcijo, ampak včasih so pa tudi kakšne zadeve, ki jih moramo preprosto rešiti sami. Zakaj pa, gospa Pšenični, ostajajo ljudje recimo v tako imenovanih slabih zvezah? Našteli smo danes kar nekaj stvari, ki ne funkcionirajo. In če kljub pogovoru, recimo, pa mogoče celo kljub obisku terapeuta, pa se te toksični odnosi recimo nadaljujejo, pa otroci živijo v teh recimo leta in leta, ne, v teh zvezah, starši pa ostajajo skupaj na račun teh istih otrok, ki živijo v teh toksičnih zvezah, pobirajo te vzorce. Sicer za gledalke in gledalce, poslušalce in poslušalke, tudi o ločitvah bomo govorili, ampak v enem od prihodnjih oddaj, ampak tokrat mogoče sam za to, kaj je pa tisto, česar se ljudje tako prijemljajo, da ostajajo skupaj tudi takrat, ko v bistvu na lastno škodo, ne, velikokrat na škodo mogoče boljše prihodnosti obeh partnerjev. Ja, razlogov je spet veliko, ne. Jaz si predstavljam, da največkrat je to spet nek strah pred zapustitvijo in to, da je neka potreba, da smo z nekom povezani, tako zelo močna, tako zelo globoko zapisana v tem našem primarnem kodu preživetja, da smo za to, da bi zadovoljili z nekom to potrebo, pripravljeni marsikaj potrpeti ali pa tudi kdaj preveč potrpeti. Ne? Seveda pa se bo to raje zgodilo ljudem, ki niso dovolj samozavestni ali pa nimajo nekih izkušenj, jih niso mogli dobiti nekih zdravih odnosov. Mogoče so taki nezdravi, toksični odnosi edino, kar poznajo in je to za njih morda dlje časa sprejemljivo kot za nekoga, ki bo imel nekoliko bolj zdrave vzore. Pa tudi v nekaterih, tudi v kulturološko smo si tukaj različni, ne? V določenih kulturah je bolj sprejemljivo, bolj dovoljeno, celo zapovedano, ne? Da si lahko, da en partner podreja drugega ali pa ga omejuje in to še ni, s tem še ni nič narobe, ne? In v takih kulturah je seveda pričakovano, da bo drugi partner to sprejel. Ja. Znotraj naše kulture pa lahko človek zelo trpi, ne, v taki zvezi, če si ga nekdo želi podrediti. Kako pa različne osebnostne motnje, ne vem, narcisizem, histrionična osebnostna motnja, kako prepoznati to odnos oziroma kako se obraniti, da v bistvu stopiš v odnos z nekom takšnim? Moramo imeti kar že precej sreče, da se v takšen odnos ne vstopimo. Jaz sem precej tudi eno serijo člankov na to temo napisala okrog tega, kako zgleda, ne, če so različne oblike, ne, in narcistična, borderline, sizoidna in psihopatska. Ne, v bistvu kako zgleda, če se in seveda povezava z osebo z varno navezano, te križne povezave. No, zanimivo za prebrati, ne. Ampak dejstvo je nekaj, ne, da je, ker je osebnostnih motenj vse več, ne, in tudi vsi nosimo ene dele nas, ki so manj zreli. To ste tudi vi prej meni omenili, ja. Ne? Tako da v bistvu
Dejstvo je, da v bistvu se te odnose da relativno dost preprosto prepoznati. Ne? Gre za v bistvu te pretirane zahteve, gre za občutek, da smo konstantno tako ali drugače v neki drami. Drami. Tako je. Ne? Gre za seveda to črno-belo gledanje, gre za bodi si pretirano oklepanje ali pretirano. Ne? Skratka, te temeljne značilnosti so v bistvu dost podobne, ne glede na vrsto osebnostnih motenj. Ja, zdaj spet smo tam. Ne? Mi tako zase predpostavljamo, da smo zreli. Ne? Namreč to izhaja iz varne in nevarne navezanosti. Nevarne navezanosti oblikujejo oziroma pripeljajo do tega, da smo na nek način znotraj prikrajšani, nedovolj dozoreli in tako naprej. To se pravi, da imamo elemente osebnostnih motenj. Zdaj pa še nekaj drugega je. Večinoma se kot osebnostne motnje prepoznava in to se relativno zlahka, ne, se pravi nižje funkcionalne, to so tisti, ki res so dramatični, ki ne morejo tako ali drugače neke konstantnosti in tako naprej. Ne. Pri srednje in visoko funkcionalnih strukturiranih osebah so pa te signali precej manj jasni, ne. Pri srednje funkcionalne gre predvsem zato, da so temu rečemo neuresničeni potencijali. Vse bi lahko pa se trudijo, tudi približno funkcionira in v službi in odnosi, ampak je vedno nekaj narobe, pa vedno so drugi vse krivi. Pri visoko funkcionalni gre pa predvsem zato, da na določenih področjih lahko zelo dobro funkcionirajo, recimo na profesionalnem področju, ne, na področju bližine, odnosov in tako naprej, gre pa marsikaj zelo narobe, recimo, ali pa obratno, se ni važno. No, ampak dejstvo je, da bomo mi zagotovo v svojem iskanju partnerstva in grejenju partnerstva naleteli na ne, ljudi. Zdaj pa odvisno tega, na kateri del naš naleže, na naš bolj zreli ali na naš manj zreli del, in odvisno je tega, kako se bomo odzvali. Lahko se bomo tudi z svojimi ranjenimi deli strahotno močno navezali. Pa lahko funkcioniramo, recimo, da smo mi sami visoko funkcionalni, ne? Pa mejno strukture, ker je, če gledamo, koliko je še varno navezanih, bi lahko rekli, da večina nosimo neke svoje deficite. In če bomo mi s temi zelo ranjenimi deli se navezali, bo sicer na eni strani to prineslo občutek, ne, da smo dobili pravzaprav tisto, kar smo celo življenje iskali, na drugi strani bo pa grozno, ker bo v bistvu zbudilo vse naše najglobje strahove, od strah pred izgubo, pa do tega, da v bistvu bomo morda zagledali tudi tiste svoje hude rane in tako naprej. Tako da to so ponavadi zelo, zelo težavni odnosi. Lahko so prekrasni, ampak obenem, in to je siguran znak, da je nekaj narobe. Da smo bodi si mi svoje ranjene dele nesli, bodi si drugi še najbolj pogosto pa oba. Kakšen je najpogostejši nasvet, ki ga date, recimo, ko par pride do vas? A pogosto pride par kot par ali pogosto pride samo eden s težavami, ki se navezujejo na partnerski odnos? Oboje. Vidimo, veliko je tudi ljudi, ki so obupani in pridejo sami, ker se njihov partner ne želi udeležiti terapije, seveda, ne, če z njim ni nič narobe, zakaj bi šel v terapijo. Terapevti vseeno, ne, tudi če verjamem, da se da dati mogoče kak koristen na svet, vemo, da dajanje na svetov ni tisto najbolj učinkovito. Ne vemo, ne, za drugega bolje, kaj bo zdaj za njega dobro, ker verjetno so stvari veliko bolj kompleksne, kot bi na prvo žogo rekli. Tako da, če se le da, skušamo recimo v partnerski terapiji paru omogočiti nek varen prostor, kjer lahko doživita drug z drugim neko korektivno izkušnjo. Ne? Torej,
da jih opolnomočimo, jih podpremo v tem, da si upajo pokazati več svoje ranljivosti, če je to potrebno, da se drug drugega slišijo, da mogoče malo upočasnijo to žogico, ne, ki gre ponavadi doma prehitro, in tisto najbolj pomembno, tisti čustveni del izgubi navadno v neki bolj ali manj banalni vsebini. Skušamo, ne, jih opremiti ali jim omogočiti, da bi začutili nekaj več v tem odnosu in da bi tudi dobili možnost neke boljše medsebojnega razumevanja, medsebojne podpore in odzivnosti drug na drugega. Jaz bi še dodala, tudi včasih, nažalost se večkrat, pa tudi, ko vidiš, kako funkcionira en, drugi ali oba partnerja in vidiš, da so deficiti pri partnerjih zelo hudi, ne? Potem sugeriramo, da je eden ali oba poišče paralelno tudi seveda pomoč samo zase. Tako da usporedno tečejo stvari. Jaz celo razmišljam, da je vključitev v skupino celo bolj dragocena, zato da drugi povedo, ne, kako se odziva. Ampak se mi zdi, da so zdaj veliko ljudi razočarali. Ljudje imajo predstavo, da je v bistvu terapija svetovanja. In da bodo prišli in da bodo dobili recept za rešitev. Jaz včasih celo mojim klientom, ne, kak reče, kaj ne naredim, jaz se nasmejem, pa rečem 3 prebale in 2 početa. Mislim, in pa se svoje začnejo smejati, ker vedo, da smo prišli na tisto polje. Ne. Ampak to je zelo bistvo. Kar je kolegica rekla, ne, da v bistvu ne svetujemo. Ker to je tako, kot da bi jaz dala svoje čevle nekomu. Meni so prav, vi boste morali pa svoje unositi. Ne. In to, da v bistvu je omogočena korektivna izkušnja, se mi zdi tista najbolj ključna zadeva. Jaz to poudarjam, zato ker smo tolikrat ne slišani v tem. Ne. Ampak dejte, vi, ki boljše veste. Ne. Pa vi, ki imate toliko izkušnja, da se narcistično gratificirajo, ne, zato da bi včasih se malo gledam pred sabo eno sliko, pred mnogimi leti v nekem knjigi je bilo, so tiste medene mravlje, ko jih nahranijo in potem imajo tisto ogromen medeni trebušček, potem pa hodijo ostale mravlje, ne, malo božati po tistemu trebuščku, da spusti nekaj medu in da se hranijo na njih. Oni so pravzaprav živi sotički, ne, do tako bi oni, ne, malo nas pobožali, da bi dobili našo veliko modrost, ne, mi pa gledamo, pa rečemo, okej, dajmo probati skup pogledati, kaj bi pa z vas bilo, tako naprej, ne. Torej jih povabimo v raziskovanje, ne, in krepimo tudi radovednost, ne. Tako je. Kako pa novi načini spoznavanja in iskanja partnerja, pa tudi to, da nas družba absolutno sili v to, da je samo partnerska zveza, ne, nekaj, kar je. Ne čutite tega pritiska družbe? Glejte, 40, po statistika, ja. 40% ljudi med 25 in 65 letom živi sami. To so svetovne statistike. Kje je potem tisto, to je starševsko pričakovanje, mogoče, ki bi radi sebe reproducirali skozi svoje otroke. Družba pa nam omogoča tudi zelo, zelo mnogo načinov, mislim, življenja sam. Absolutno, absolutno. Ne, se strinjam. Samostojnega življenja. Ja. Jaz sem postala alergična na besedo samski, ker nosi stigmatizacijo. Jaz govorim o samostojnosti. Ja. Ne, ampak ljudje se seveda tega zelo bojijo. Ampak bi jaz še nekaj dodala, s čemer se kar že nekaj časa ukvarjam tako in drugače. Mi imamo pravzaprav na razpolago kup enih možnosti pomoči ljudem, ki že imajo partnerstvo. Bodi si, da so stopajo v partnerstvo, bodi si, da že se pojavijo težave. Ampak je mnogo ljudi, pa smo v teh 40%, ne vsi, ne, ker nekateri so med, je pa vse več ljudi, ki pravzaprav manjkajo kapacitete za partnerstvo, za partnerski odnos. In tem ljudem je sicer na voljo individualna terapija, ne, ampak ki ni pravzaprav usmerjeno to. In ljudem, ki pravzaprav prepoznajo te težke, se jim ponavljajo ene in isti vzorci, ne, bi bilo treba ponuditi sistematičen
tudi program, če hočemo tem, da lahko začnejo soočati in razvijati preko izkušnje korektivnih odnosov in tako naprej, svoje lastne kapacitete za partnerja. Ker mi se ne vprašamo, kakšne so naše kapacitete, ampak rečemo, on drugi to, ne, nam da vse tisto, kar mi rabimo, ne, to se pravi, ko bomo srečali pravega človeka, bo pa vse, ja, seveda, da ne bo. Ne. Nekaj tako. Učimo se tega v šolah, ne? Ja, ja, od staršo pač dobimo vzorce, kakršne dobimo, ne, in te kapacitete pri marsikomu niso ustrezne, so prešipke, da se pa ogromno na tem področju naresti, če seveda sebi priznamo, ups, tukaj imam pa jaz težave. O tem, kako so se spremenili načini iskanja partnerja v času interneta, mogoče danes ne bomo govorili, o tem smo sicer napisali, torej gre za čas aplikacij, za zmenke in tako naprej, o tem smo napisali en long read, dolgo branje, poglobljeno, kako so aplikacije spremenile naše ljubezensko življenje, mogoče danes tega ne bi načenjali, gre za dobesedno industrializacijo, v bistvu dejtanja, ne? Ampak vprašala bi za konec obe, torej, če potegnemo črto po današnji pogovor, veliko stvari ste odprli, kako do osrečujoče, zadovoljne partnerske zveze, v kateri se počutimo varni, sprejeti, mirni, zadovoljni, izpolnjeni in seveda predpogoj je absolutno to, kar ste obe že večkrat poudarjali, to, da si sam v sebi najprej miren, zadovoljen in samozavestan. Ne? Vsaj od časa do časa. Ker tudi pričakovanje, da bomo mi ves čas mirni, zadovoljni, srečni, partnerstvo je seveda popolnoma idealizirano. Ne? Tako kot v življenju gremo tudi v partnerstvo od problema do problema, od težave do težave, od stiske do stiske in smo bolj ali manj uspešni pri reševanju tega, bodi si medsebojnega, bodi si tudi tega, kar prihaja od odzunaj. Ne? Zapravi, postaviti pričakovanja za začetek v realnost. Pa smo pri tej romantizirani ljubezni, to je prva zadeva. Druga zadeva, da v bistvu mi tudi zagledamo lastno vlogo. Se pravi, kaj mi vnašamo? Kaj bi mi lahko vnesli? Ne? Ker ljudje si postavijo napačno vprašanje spet, kakšnega partnerja si jaz želim. Jaz pa pravim, da treba se vprašati, kakšno partnerstvo si jaz želim. In na osnovi tega potem pogledati, kakšne so moje kapacitete, da lahko tako partnerstvo uresničim in ko vidimo nekoga drugega, ali ima ta človek lastnosti, ki bi omogočil, da skupaj zgradiva tako partnerstvo. Pa smo spet na tem na začetku. Kaj je mogoče to, kar bi vi poudarili še za konec pod črto? Ja, da je mogoče bolj pomembno to zdaj, skupaj igramo tenis ali imamo nek, mislim, kar je tudi super, ne? Ampak da spoznamo sebe v teh svojih mogoče specifikah, potrebah in da imamo neka realna pričakovanja glede teh svojih potreb do drugega in iščemo nekoga, ki bo temu nekako najbolj kompatibilen. No? Da to komplementaren. Ko naletimo težavo, da se znamo o njej pogovoriti in če so težave, kot ste rekli, nepremostljive, razlike nepremostljive, da znamo stati trdno na svojih nogah in se ne bati. Ne? Tudi zapustiti, tudi zaključiti. Glejte, mi tudi, ko delamo profesionalno investicijo, če vidimo, da čez čas, ne, se izguba povečuje, jo zaključimo. Rečemo, ok, tole sem vložil, tole ni šlo, gremo naprej. In tudi v partnerstvu včasih je to treba narediti. Za manj trpljenja. Ja, je treba marsikaj, partnerstvo je neprestano delo, neprestano garanje, da se razumemo, to ni nekaj, kar samo od sebe raste. Ampak če vidimo, da se ponavljajo, da smo kronično nezadovoljni, eden, drugi, oba dva, potem je bolje razmisliti tudi zato, da naši otroci nimajo tistega groznega občutka krivde, da smo starši ostali v neustrezne partnerstvo zaradi njih, ker nikoli ne ostanemo zaradi otrok, ampak zato se mi bojimo ostati sami. Ok, ampak vseeno bi rada zaključila mogoče na pozitivnih primerih, zato se spet obračam k vam. A imate kakšen primer, recimo, ko so ljudje ostali skupaj, ko so znali iti, recimo tudi s pomočjo terapije preko nekih težav, ko so se zavedli, v bistvu, odkje izvirajo težave in so zdaj boljše komunicirajo. Veliko tega? Gotovo. Je. Gotovo nam tudi uspe. Ne? Naše delo je lahko tudi zelo nagrajujoče. Predvsem, če so partnerji angažirani za to, ne? Če se za to odločijo, ker
ker se zavedajo, kako zelo pomembno je partnerstvo za njih in če želijo vztrajati in tudi sprejemati kompromise. To se mi zdi zelo pomembno, mogoče. Najlepša hvala. Se pogajati. Tako. Pogajati, ja. Najlepša hvala obima gostjama. Res hvala za vse, kar ste povedali. Upam, da bo komu prišlo prav. Mogoče ne kot na svet, ampak kot odprta vprašanja in veliko strokovnih pogledov v to tematiko. Hvala še enkrat. Hvala tudi vam. Ne bi rekla hvala obima za odličen pogovor. Hvala tudi gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam. Nekaj sem že napovedala, torej v naslednjih tednih bomo še več govorili o odnosih, zelo različnih, tako da se kmalu spet vidimo.